Upodobljena je šega, kako v božičnem času hodijo po vasi tri kraljevski koledniki. To so bili vaški fantje, ki so se preoblekli v svete tri kralje, hodili so od hiše do hiše in prepevali kolednice. Njihov prihod je prinašal srečo, zdravje in dobro letino. Darove, ki so jih prejeli, so potem razdelili med revne družine z otroki ali pa so jih skupaj pojedli in popili. Upodobljeni so, kako gazijo po snegu, prezebli in vsak na svoj način zamišljen. Prvi nosi na rami zvezdo repatico, drugi ima v rokah posodo s kadilom, tretji pa se praska za ušesom. Pridružil se jim je tudi vaški pes, v zadju pa vidimo snegom prekrito idilično vasico. Umetnostni zgodovinar Stane Mikuš je zapisal spomine o doživetju ob slikah Gvidona Birole. Zapisal je, kot da bi se ga dotaknil ljub daljni spomin iz otroških sanj. Umetnostni svet Birole je eno samo doživetje, čudoviti svet, kot pravljica, ki jo človek z neizmerno dobrim srcem in nežno dušo pripoveduje dobrim ljudem.